Južno zadovoljno sem pšterji, sem vstal in sem dal ven perutnički omrznit, da jih bom spekel za mojo hčerko, pa res sem planiral, pa neko omakco zraven. In potem hčerko vprašam zjutraj, kakšna ima želja za južno čemaževo juho dodatka. Punca ve, ko je zdrav pa dober. Je pa glih kul, ker je zadnja porcija in se je pa glih nova sezona začela, tako da treba jeti malo posto ponovno bov. A ti lahko kaj nadeva, da se bo malo hladil? Ok. Tu se je tam na smetanco. Ajde, akcija. Kako bi se je smetano? Smetano je. Sem če je kugelce za rezbo. Kaj? Sem če je kugelce za rezbo. Itak, da paši roka, do? S tem še moj tako razgal. Men? Sa. Sem se glih. Za pokor zadnje cvete. Če pa noče padel. Izvolj? Ja. Dobre, te kugljica, kugljica. Ok. Cena je pa? Cena pa je? 4 od 5? 4 ja, od 5 sam dam še od stopko. Pa je... Štircela 95. Oh my god. Moja pa ni to dobro. Jaz bi ocenil na... Je moja tudi 4, no? Zdaj bomo šli pa v hosta, pod čentlo, pa bomo nabrali noče maš, pa vspod se zrihto ful juhc. Lepo v žatečke, kiro, zavazovalnik. To bo pa prutničke iz pečice, na bomo nič nažarjega hecaj. Ko imam prutničke, zdaj ne vem zvaga, koliko mislim nekaj kilo po moje. Zdaj sem trenutno marinat, dal sem, kaj sem dal, jušno osnovo, malo sojne omake za slanost, čismečke soli, česno prahu, čebulo prahu, domačo začimbno mešanico pa mleto sladko papriko, to je to, pa še kaj majoneza, ne, mogoče drugič. Zdaj pa malo hladilnik, tole, da se paca. Pa pa pečico čez kako uro, dve, tri, se namodi. Spravo, ventilacijo, tako ne. Pa na 210 za začetek. 210. Tole bo na sobni temperatur nekaj časa. Dodal sem še, kar sem prej opisal, sem povedal. Dodal sem pa še Worcestershire sauce. Pa ostrigel omako, to mi zmer štima, zelo meska tazga, razen na kakje stejke, to pa ne. Ali pa če bi stalo z desno roko delo?
šnitlika, drobnjaka. Sočnja, krispi, maca in katolo. Jesus, Marija. Ja, jaz, dječ, promaš. Lahko pa zbam še tole.